Sadjarstvo ima v naši družini že kar dolgo tradicijo. Najlepši spomin bi verjetno bil, da dela več generacij skupaj. Že od majhnega spremljam starše pri delu v sadjarstvu, predtem tudi stare starše, tako da mi je že nekako bilo položeno v zibko, da nekako nadaljujem. Lidlovim kupcem lahko zagotovimo, da jejo domača slovenska jabolka. Prav tako pa so pridelana s trudom, veseljem do dela, ljubeznijo do sadjarstva in prepričan sem, da se to pozna tudi na okusu.